To je bil gotovo višek moje kariere, pa tudi verjetno eden od viškov slovenske zunanje politike. En tak vlakec smrti je bil to, en tak tobogan smrti, z vsemi temi občutki, ki jih imamo, ko gremo po takem toboganu. Ko smo mi govorili, so ljudje odložili telefone in so poslušali, ker vedno je bilo nekaj zanimivega. Vladni podcast Go See. Spoštovane gledalke in gledalci, poslušalke in poslušalci, lepo pozdravljeni v 34. epizodi Go See podcasta, ki ga za vas pripravljamo na Uradu Vlade za komuniciranje. Z vami sem Polona Prešeren. Danes bomo govorili o dveh zelo intenzivnih letih za slovensko diplomacijo. Govorimo o času, ko je bila Slovenija nestalna članica Varnostnega sveta Organizacije združenih narodov. Kaj to pomeni v praksi? Kako je sedeti za mizo, za katero se odloča o najtežjih vprašanjih? In kakšno vlogo pri tem lahko odigra majhna država? Kaj je Slovenija dosegla v tem dveletnem mandatu? Naš današnji gost je stalni predstavnik Republike Slovenije pri Organizaciji združenih narodov, veleposlanik Samuel Žbogar. Dobrodošli v našem studiu. Najlepša hvala, da me imate. V veselje nam je, ker za vami so kar napeti tedni, meseci, napeti 2 leti. Ste že strnili misli po tem mandatu, ki se je zaključil zdaj ravno s predsedovanjem tudi Slovenije Varnostnemu svetu? Ja, zelo napetih 730 dni, bi rekel. Veste, potem, ko smo bili izvoljeni junija 2023, je predsednik vlade me je poklical na pogovor in takrat je predlagal, da zastopam Slovenijo v Varnostnem svetu. In takrat je tudi rekel, to bo gotovo višek vaše diplomatske kariere. In imel je zelo prav. Mislim, to bo gotovo višek moje kariere, pa tudi verjetno eden od viškov slovenske zunanje politike. Tako da, ja, bilo je naporno, imeli smo en tak vlakec smrti je bil to, en tak tobogan smrti, z vsemi temi občutki, ki jih imamo, ko gremo po takem toboganu. Se pravi, od nekega vznemirjenja, veselja, vzhičenosti, pa do strahu, tudi slabosti na trenutke zaradi odločitev, pred katerimi smo bili, in na koncu neizmerno veselje, ker smo prišli do konca, tako kot smo prišli do konca iz tega vlaka oziroma iz tega varnostnega sveta. Kot sem rekel, je bilo 730 dni, resnično vsak dan, od jutra do večera. Imeli smo preko 440 uradnih nastopov v varnostnem svetu. Tudi veliko je bilo tega. Mislim, da smo bili uspešni. Predvsem pa moram reči, da smo izjemno ekipo, ki je bila v New Yorku, tudi tale, ki je seveda v Ljubljani, v ministrstvu, ampak govorim za svoje ljudi. Med njimi je 18 diplomatov iz Ministrstva za zunanje zadeve, ki so resnično, je bila to sanjska ekipa, lahko rečem, da smo se tako ujeli in da smo lahko tako delali, kot smo delali, ne. Tako da zdaj smo prišli iz tega ven. Moram reči, da zadnje pol leta smo že kar komaj čakali, da bo tega konec, ker naporno je bilo, kakorkoli. Posebej, ker na koncu smo zaključili s predsedovanjem, kar mislim, da je zelo v redu, z enim takim viškom, vrhuncem smo zaključili tudi s kar nekaj uspehi med tem decembrskim predsedovanjem. Smo pa veseli, da je to za nami. Tako da zdaj malo smo si vzeli dopusta, da si malo oddahnemo, naberemo energijo. Nas pa opozarjajo, da prihaja tudi obdobje, kako se temu reče v slovenščini, withdrawal syndrome, ne, se pravi, Odtegnitveni sindrom. Odtegnitvenega sindroma, ja. Veste, en kolega, s katerim sva bila v Varnostnem svetu prvo leto,
so se pogovarjali in sem ga vprašal, kako je, kaj če resnično padeš v depresijo, potem, ko nisi več v varnostnem svetu. Ne. Kajti, seveda, varnostni svet je vrhovni organ za mir in varnost na svetu. Se pravi, to izjemno odgovorna funkcija, ki jo lahko države jemljajo tako ali drugače. Slovenija je izjemno odgovorno vzela to svojo funkcijo. Se pravi, odgovornost za mir in varnost in smo temu primerno nastopali. No, in ta kolega mi je rekel, ja, najprej pač je šel na 3 tedne dopusta, da se je malo oddahnil, ampak potem je rekel, potem sem bil pa tudi malo žalosten, ne. Ampak je rekel, veš kaj, vi ste pa toliko se vrgli v ta varnostni svet, tudi emocionalno, vi boste gotovo depresivni. Pa ste? Tako da to še čakam. Ne, to pride. Mislim, da smo zdaj še v fazi, ko si vsi skupaj, smo si vzeli čas, da zadihamo. Upam, da ne pride, zato delamo načrte tudi za naprej, da bi nekatere od aktivnosti, ki smo jih vodili v varnostnem svetu, peljali še naprej, potem v generalni skupščini, vendarle smo še naprej člani generalne skupščine, tako kot ostalih 190 držav. Tako da ne, zaenkrat še ni, me pa kar vsi opozarjajo, da to slej ali prej pride. Omenili ste že junija 2023, ne, je bilo to zadnje glasovanje, ko se je odločalo o članstvu, nestalnem članstvu v varnostnem svetu. Takrat je Slovenija prejela podporo kar 153 od 193 držav članic. Ampak ta podpora ni bila tako samoumevna, kot so nam pač, kot so številke in glasovanje samo, kot je pokazalo, ne. Kaj menite, kaj je ta podpora povedala o ugledu Slovenije v tem diplomatskem svetu, v mednarodni skupnosti? Ne, podpora ni bila samoumevna, posebej zaradi tega, ker smo sami vstopili v kampanjo zelo pozno. Belorusija kot naša protikandidatka je bila v tej kampanji že vrsto let, tako da tukaj je bil recimo naš hendikep, da smo zelo pozno prišli v to kampanjo. Ampak seveda po drugi strani protikandidatka nam je bila Belorusija, ki ne uživa ravno nekega ugleda, posebej od vojne v Ukrajini oziroma od napada Rusije na Ukrajino, ki jo vojno namreč Belorusija tudi podpira. Pa vendar ni bilo tako samoumevno, da bo celoten svetovni jug tako množično podprl Slovenijo. Tako da mi smo imeli zelo močno kampanjo in v New Yorku in v prestolnici, in v Ljubljani. Ministrica se je angažirala, predsednik vlade se je angažiral, predsednica se je angažirala, predsednica državnega zbora se je angažirala, resnično celotna država se je angažirala. Pa vendarle nismo pričakovali, da bo že v prvem krogu tako gladko Slovenija zmagala, ne. Mislim, seveda posledica je verjetno vse te kampanje, kot sem rekel, tudi dejstva, da protikandidatka ni imela takega ugleda, pa tudi ugled Slovenije. Slovenija je že od samega začetka povezana z nekim, ima pozitivno podobo v mednarodni skupnosti. Ni razloga, da je ne bi imela. Bila je aktivna v času vojne na Balkanu, s pomočjo beguncem in tako, po vojni, s predlogi, z aktivnostmi, kako reševati zadeve na Balkanu. Vedno smo bili zgodba o uspehu, tako da z nami je bila povezana neki pozitivni občutki. Kar mislim, da se je zgodilo sedaj z našim 2-letnim članstvom in vsem tem, kar smo delali v varnostnem svetu, pa tudi kar je slovenska zunanja politika oziroma slovenska vlada delala tukaj, vezano na zunanjo politiko, je, da smo izostrili sliko slovenske zunanje politike. Sedaj je veliko bolj jasna ta podoba Slovenije v svetu, kot je bila prej. Recimo južnoafriška veleposlanica, ki je med kampanjo prišla v Ljubljano v sklopu obiska veleposlanikov iz New Yorka, je rekla,
nedavno mi je rekla, ko smo bili v Ljubljani, smo vas poslušali, kako ste govorili, da boste načelni, da boste pač zastopali interese celotnega članstva, pa smo vas tako zelo previdno poslušali, ker vas nismo poznali tako dobro. V oklepaju beri, da so malo dvomili o tem. Je rekla, jaz sem zelo zadovoljna, mi smo zelo zadovoljni s tem, kako ste vi delovali v Varnostnem svetu. Ona je to tudi na zadnji seji decembra, poleg ostalih je tudi ona rekla ravno to. Je rekla, pohvale Sloveniji za to, kako smo delovali kot odgovorna članica Varnostnega sveta. Tako da mislim, da smo zdaj v teh 2 letih, Slovenija je bila prepoznavna, ima neko pozitivno podobo, je pa to zdaj v teh 2 letih, mislim, prišlo na čisto nek drug nivo. Mislim, da je veliko bolj izostrena, bolj jasna slika, kaj to Slovenija je, kakšna so načela slovenske zunanje politike. Recimo, en visoki funkcionar organizacije mi je rekel, nedavno je rekel, potem, ko vas poslušam v Varnostnem svetu, kaj govorite, sem si rekel, jaz moram obiskati to državo, iz katere ti diplomati prihajajo, ker ste tako zanimivi, zaradi te svoje načelnosti in doslednosti v zagovarjanju nekaterih načel. Je rekel, da si želi obiskati Slovenijo, da vidi od blizu, kako izgledajo ljudje v tej državi, ne, ki ima take diplomate. Tako da to mislim, da smo v teh 2 letih zelo dobro izkoristili kot država. Predvsem s tem sozvočjem, ki je obstajalo med politiko, vlado, ko sem rekel, tudi državnim zborom in predsednico tukaj in tem, kar smo mi zastopali tam. Mislim, da je tu bil ta nekak recept uspeha, če lahko rečem, da je bilo potem to članstvo tako uspešno. No, zdaj ta naš mandat v Varnostnem svetu je res potekal v času izjemno, lahko rečeva, zaostrenih varnostnih razmer v svetu, ne. Zdaj spremljali smo razmere v Gazi, v Ukrajini, v Sudanu, številne pozabljene krize so tudi še po svetu, a ne. Zdaj so delo Varnostnega sveta v tem času zaznamovala predvsem ta neka konkretna krizna žarišča. In kako se je potem Slovenija tukaj udejanjala, s kakšnimi načeli je pristopala? Kot ste sami omenili, tu so bila 3 glavne krize, s katerimi smo se ukvarjali od prvega dne. Z Gazo, tudi z Gazo od prvega dne. Se pravi, Ukrajina, Gaza in Sudan. 3 grozljive krize, konflikti, kjer prihaja je prihajalo in prihaja do grozljivega trpljenja civilnega prebivalstva. Kaj se je dogajalo v Gazi, kjer je od več kot 80% vseh pobitih so bili civilisti. Ali pa kar se dogaja v Sudanu. Grozljive briefinge smo imeli, briefinge, ko smo vsi obnemeli o poslušanju, kaj se dogaja v Sudanu. In to je kriza, ki je še najmanj prisotna pri nas. Tako da vse te 3 krize mislim, da so zaznamovale naše obdobje. Zato je tudi lanskega septembra, ko smo predsedovali Varnostnemu svetu, oziroma ko je predsednik vlade Golob predsedoval Varnostnemu svetu, je ravno ta glavna razprava, ki je bila in na kateri so sodelovali predsedniki in predsedniki vlad, je bila posvečena tem 3 krizam in vprašanju, kako oblikovati voditeljstvo, kako pristopati k tem 3 krizam, kako to, da Varnostni svet ne uspe rešiti teh 3, nima recepta, načrta, formule, kako rešiti te 3 grozljive krize. To je bila prav ta razprava voditeljstvo za mir, se pravi nek poziv k iskanju tega voditeljstva, ki je tako potrebno v mednarodni skupnosti, da bi pripeljalo te 3 krize in ostale seveda potem tudi k neki rešitvi. Tako da zdaj, kaj je vloga Slovenije recimo pri takih velikih krizah? Seveda, mi smo mala država, to je dejstvo, niti nismo vojaško močna, niti nismo kot donatorji neka velesila.
pa vendarle smo ena od 15 držav. Bili smo ena od 15 držav z vso odgovornostjo. In kaj lahko država počne? Lahko zahtevaš sklice varnostnega sveta, lahko zahtevaš siliš varnostni svet, da debatira o rešitvah, kar smo mi počeli glede vseh treh kriz, najbolj glede Ukrajine in Gaze. Lahko predlagaš rešitve. Mi smo glede Gaze bili del oziroma eni od voditeljev pri 4 resolucijah, ki smo jih predlagali v zvezi z Gazo, od katerih je ena celo bila sprejeta, pri ostalih smo dobili 14 glasov. Ampak ena je bila prav takšna, ki smo jo mi vodili, pri ostalih smo bili pa kar med glavnimi pobudniki. Za Ukrajino smo bili skupaj s Združenimi državami nosilci dosjeja za Ukrajino. Se pravi, vsak mesec smo sklicevali zasedanja o Ukrajini. Enostavno, da smo držali to temo na dnevnem redu varnostnega sveta. Čeprav je Ruska federacija preprečevala katerokoli odločitev, pa vendarle na našo zahtevo je varnostni svet debatiral o tem. Pripeljali smo temo otrok v Ukrajini, temo jedrske elektrarne v Ukrajini, Zaporižje, temo bombardiranja v Ukrajini. Tako da to vsak mesec je varnostni svet razpravljal, tako da se ne pozabi, da je to tema, vojna, ki traja in to po zaslugi članice varnostnega sveta, stalne članice varnostnega sveta. Tako da ta naša vloga je, ker ne moramo odločati mimo veta držav, je predvsem bila v tem, da vršimo pritisk da pride do rešitev. Naša vloga male države je, da je, ker si sam mogoče šibkejši, da deluješ v skupini. Mi smo delovali ali v skupine evropskih držav, 5 evropskih držav obstaja v varnostnem svetu, v drugem letu smo velikokrat sklicevali zasedanja, zahtevali zasedanja v imenu teh 5 evropskih držav. Še bolj učinkovita je pa skupina nestalnih članic. To je 10 nestalnih članic. Od 15 je 10krat velika številka in če nastopamo kot skupina, lahko pripelješ do rešitev ali pa vsaj izsiliš neke rešitve. In kot so nekateri kolegi rekli na zadnjem zasedanju o poslavljanju od varnostnega sveta, konec decembra, so rekli, da Slovenija je bila ena od tistih motorjev nestalnih članic. Mi smo bili od vseh zahodnih držav najbližje južnim državam, da tako rečem. Nekaka povezovalna vloga z jugom, tako imenovanim svetovnim jugom. Najbolj smo razumeli, kaj nam jug želi povedati in to prenaša zahodu. In obratno, smo prenašali jugu, zakaj je problematika Ukrajine tako usodna za Evropo. Tako da to mislim, to je tista bila neka dodana vrednost Slovenije v varnostnem svetu, ta naša aktivnost tudi znotraj nestalnih članic. In kot nestalne članice, mislim, da smo kar veliko tega naredili v 2 letih. Generalni sekretar je v zadnjem pogovoru z ministrico v New Yorku rekel, da tako kot je skupina nestalnih članic, E10 jo imenujemo, delovala v zadnje 2 leti, rekel, še nikoli tako močna ta skupina ni bila. Ne samo zato, ker smo bili pač močne države noter, močne po stališčih, ampak tudi ker te 2 leti so bili odnosi med stalnimi članicami takšni, kot so bili, se pravi, zelo polarizirani. No, ampak Slovenijo je ravno ta načelnost zaznamovala v varnostnem svetu, a ne? Predvsem z našimi odločnimi, načelnimi nastopi v varnostnem svetu, predvsem kar je zadevalo Gaze in Zahodnega brega, ne? Smo si pridobili zaupanje s tem našim proaktivnim nastopom, a ne. Je bila tudi ta načelnost tudi takrat, kadar ni bilo najlažje poti, ena izmed prepoznanih prednosti slovenskega članstva v varnostnem svetu? Kratek odgovor je ja. Glejte, ko smo mi, pa bom spet pojasnil, mogoče še hkrati s tem, kaj sem mislil, ko smo rekli, izostrili sliko slovenske zunanje politike. Ko smo vstopili v varnostni svet,
vedno je tako, da ko nove članice vstopijo v varnostni svet, se jih zelo posluša. Ker ti skozi prve govore dobiš nek občutek, kakšna je ta država. Ker ti v varnostnem svetu si razgaljen, si sam, ne moreš se skriti za nikogar, ne v skupino, ne s tem, da ne govoriš, moraš govoriti, moraš povedati svoje stališče. In posebej prve govore se zelo posluša. In vem, da po naših prvih nastopih januarja 24 je recimo švicarska kolegica, ki je sedela zraven mene, ker smo po abecedi, mi je pošiljala listke, zelo dober govor, zelo zanimivi argumenti. In je potem rekla, pa mi smo zelo podobno misleči, ampak tako kot neko presenečenje, ne. Mi smo vedeli, da smo podobno misleči s Švico glede mednarodnega prava, mednarodnega humanitarnega prava, ampak za njih je bilo to neko presenečenje in rekli, pa mi bi lahko pa veliko skupaj delali. In smo potem resnično s Švico zelo veliko skupaj delali prvo leto, zelo dobri smo bili kot tak tandem. In tako je še več držav prišlo, zanimivo, ne. Tako da tam se je že pokazala ta naša, ker smo govorili tako načelno, ne, in smo vedno izhajali, stališče ustanovna listina govori tole, mednarodno pravo govori tole in zaščita civilnega prebivalstva nam je prioriteta. Katerakoli kriza, mi lahko govoriš, se lahko poenotiš, civilno prebivalstvo trpi. Zakaj trpi? Ni treba, da trpi. In naši govori so iz tega izhajali. Naši govori so bili zelo emocionalni, vedno bolj emocionalni. Mislim, da smo, če koga vprašate po tem, po čem je Slovenija prepoznana v New Yorku, v varnostnem svetu, so ti naši emocionalni govori. Se pravi, zanimivi govori. Mislim, da smo zelo veliko vložili v ta naša sporočila, ki so šla skozi govore. In kot so kolegi moji, ki so sedeli za mano, mi govorili, ko smo mi govorili, so ljudje odložili telefone in so poslušali, ker vedno je bilo nekaj zanimivega. In to so nam priznavali, da smo imeli take govore, ki se jih je poslušalo. Po teh govorih smo bili znani. Lahko tudi nadaljujeva še z eno drugo temo, ko ste omenili še ta svetovni jug. Eden izmed vaših kolegov vam je rekel, vam je dejal, da village is proud of you. Ja, to je eden najlepših komplimentov, ki smo jih dobili v varnostnem svetu. Veste, ko predseduješ, na začetku, prvi dan predsedovanja, predstaviš celotnemu članstvu svoj program in zadnji dan predsedovanja predstaviš celotnemu članstvu uspehe svojega predsedovanja. Mi smo oboje, na prvem temle predstavitvi programa je eden od afriških kolegov rekel tole, the village is very proud of you, kar v Afriki je zelo velik kompliment, se pravi, dobro smo zastopali barve celotnega članstva. In na koncu, ob tem wrap-upu, kot ga imenujemo, se pravi ob zaključku predsedovanja, ko poveš, kaj si počel, smo mi bili ponovno inovativni. Mi smo imeli veliko nekih inovativnih idej v varnostnem svetu in nisem bil sam na tem zaključnem predstavitvi, ampak sem povabil vseh 5 kolegov, ki smo šli ven iz varnostnega sveta, se pravi naša generacija članov varnostnega sveta, da predstavijo svoje vtise dveletnega članstva. In jaz moram reči, da smo bili zelo močna, kako se reče, generacija. Veleposlanik Alžirije, tak zelo izkušen veleposlanik, gromovnik na nek način, ki se ga je tudi zelo poslušalo, z močnimi stališči, veleposlanica Gvajane, bivša zunanja ministrica, tudi zelo močna oseba, celo med kandidatkami mogočimi za generalno sekretarko, pa potem Sierra Leone, veleposlanik, zelo močen mednarodni pravnik, ki je vsak govor napeljal nekako na mednarodno pravo, vedno ga je bilo zanimivo poslušati. In potem veleposlanik Koreje, ona dva sta se zamenjala z menjavo vlade.
In smo mi nastopili potem konec decembra in govorili o teh svojih 2 letih in je to trajalo 2 ure, še nikoli ni dal zaključen pregled predsedovanja trajal 2 uri in je bilo izjemno zanimivo z izjemno zanimivih vprašanj in predvsem zanimive refleksije mojih kolegov. Ja, tako da mislim, da v Varnostnem svetu, ne v Varnostnem svetu, v Organizaciji Združenih narodih je ostal en zelo, zelo velik političen kapital, ki smo ga skozi te 2 leti članstva uspeli nabrati. No, ampak Slovenija je bila tudi deležna zelo velike medijske pozornosti v tem času, a ne, o slovenskem delovanju v Varnostnem svetu in v Organizaciji Združenih narodov na splošno. Medijske hiše kot New York Times, BBC, največje te globalne medijske hiše so veliko poročale o tem. V ozadju tudi to ni samoumevno in v ozadju je veliko dela, ki javnosti ni vidno, a ne. Kaj po vašem mnenju je pritegnilo pozornost teh tujih medijev, teh velikih medijskih hiš za poročanje o Sloveniji? Ja, ponovno, veliko stvari je, veliko elementov, veliko delov tega puzzla, da sestaviš to sliko, ne. Eno je, seveda mi smo imeli, mi smo zelo veliko se ukvarjali s tujimi mediji. Sam sem imel neformalne briefinge, mislim, da sem imel 10 neformalnih briefingov v 2 letih z mediji, kjer sem zelo odkrito smo se pogovarjali o tem, kaj se dogaja v Varnostnem svetu, zelo odkrito smo jim povedali, kakšni so načrti, tako en tak zelo odkrit pogovor, kar so cenili dopisniki iz OZN, raznih hiš, da ni bila neka formalnost, ampak da smo šli zelo v globino. Potem mi smo dnevno imeli stik s tole diplomatko, ki je bila pristojna za medije, dnevno smo imeli stik z njimi in smo jih obveščali v svojih nastopih o tem, kaj prihaja, kaj se predvideva. Potem naši govori, kot sem rekel, so bili zanimivi, vsaj tako so bili ocenjeni in že takoj v začetku smo imeli nastop, ki ga je povzel novinar Al Jazeere na svojem Twitter accountu, ne, na svojem računu X, ki je imel 200,000 ogledov, kar tega potem nismo nikoli več presegli, ampak to je bilo za nas nekaj neverjetnega in takrat mislim, da so ljudje postali pozorni na nas. In velikokrat smo imeli v govoru kaj takega, da je bilo zanimivo za medije. Tako da smo skozi vse to odnos, ki smo ga gojili z mediji, do nastopov, do tega, da so voditelji, ki so prihajali v New York, predsednik vlade, ministrica, so bili odprti do medijev, so dajali intervjuje. Tako da mislim, da smo razvili en tak dobro sobivanje s tujimi mediji in to je dalo tudi rezultate, tako da mislim, da imamo prek 240 omemb, citatov v tujih medijih in to pa vseh, od Reutersa, BBC-ja do New York Timesa, Washington Posta, pa do Al Jazeere ali pa drugih arabskih medijev. Tako da, ja, mislim, da smo še skozi to, tudi skozi te medijske objave se je dogradila ta podoba Slovenije, ki mislim, da je izjemno pozitivna in jo velja v nadaljevanju to je nek val, recimo, pozitivne podobe, na katerem velja jahati še nekaj časa. No, Slovenija zdaj vstopa v nekako 35. leto slovenske diplomacije, ne. Članica OZN je od leta 1992. Drugič je bila zdaj nestalna članica Varnostnega sveta. Kako je to vplivalo kako recimo vi kot karierni diplomat ocenjujete to pot Slovenije na tem diplomatskem smislu, predvsem mogoče v okvirih Organizacije Združenih narodov?
bom prišel do tega, pa sem se spomnil, da vam nisem odgovoril na eno vprašanje prej, če je bilo težko biti načelen. In če so bili trenutki, ko je bilo to težko, pa mogoče je prav povedati, ja, ni tako enostavno biti načelen. Posebej, ker ne nujno, da tvoji zavezniki cenijo, da si vedno načelen. Vsi seveda cenijo, da si načelen, ko govoriš o Ukrajini, ne? Tvoji zavezniki. Ali pa tvoja družina, iz katere prihajaš, to je EU pa NATO. Mogoče, če si pa preveč načelen glede Gaze, pa ni bilo vedno zelo dobrodošlo, ne? In tukaj so bile situacije, ko smo mi bili enako načelni v Gazi, kot ko smo bili pri Ukrajini. Dobra stran nas je bila, da nikogar nismo presenečali. Se pravi, česarkoli smo se lotili, tudi glede Gaze, smo najprej obvestili Združene države Amerike, čeprav jim mogoče ni bilo všeč, ampak jih nismo presenetili. Tudi resolucija, na katero so dali veto, naša resolucija, smo z njimi najprej kar nekaj časa se pogovarjali z njimi o resoluciji in tudi spraševali, kaj bi bilo za njih potrebno, da je v tej resoluciji, zato da ne bi vetirali. In smo naredili nekaj poskusov, ampak na koncu smo prišli do točke, ko pa tistega ni bilo mogoče vključiti v resolucijo na način, da bi ostale članice lahko to podprle, ne. Tako da, ja, so bile te situacije, ko ni enostavno biti načelen, ker nekomu dvigneš obrvi in mogoče nekdo ni zadovoljen in pričakuješ, da bojo mogoče protestirali v prestolnici nad tem, kaj ti delaš v New Yorku. Je bilo pa ena zadeva, mogoče, ki bi tudi omenil kot primer, recimo Zahodna Sahara. Zahodna Sahara je izraz, je tak primer nenačelnosti svetovne politike. Pazite, ko smo mi bili prvič v Varnostnem svetu leta 1998-1999, je Varnostni svet priznal samoodločbo Zahodne Sahare in pripravljal se je referendum, da bi se prebivalci odločili, a želijo samostojnost. 25 let kasneje, zdaj smo v Varnostnem svetu, ko smo zdaj bili v Varnostnem svetu, vmes je Maroko priznal Izrael, v zameno so Združene države Amerike priznale Maroku avtonomijo nad Zahodno Saharo. In potem so pa ena za drugo države začele priznavati, da v bistvu Zahodna Sahara spada k Maroku in pozablja na to samo odločbo. Francija, Nemčija, lani tudi Velika Britanija in Španija, vse velike države so naenkrat priznavajo avtonomijo, se pravi suverenost Maroka nad tem ozemljem, brez da bi ti vprašal te prebivalce. No, in mi smo imeli 2 razpravi v Varnostnem svetu, prvo leto in drugo leto, kjer smo mi šli stran od teh svojih zaveznikov. Mi smo nastali na osnovi pravice do samoodločbe. In to je neko načelo, od katerega Slovenija pač ne more odstopati in ga mora braniti v mednarodni skupnosti. In smo ga branili do konca. Mi smo do konca zagovarjali, čeprav smo na koncu tudi glasovali za resolucijo, ki je podaljšala mandat, ampak vse do zadnjega in tudi pojasnilu glasovanja smo mi vztrajali na tej pravici do samoodločbe. In na koncu so nam vsi to priznali, da cenijo to našo načelnost, tudi Maroko, ki je zelo pritiskal tukaj v Ljubljani in tudi v New Yorku, je na koncu dal priznanje, da smo pač načelni, ker Slovenija je načelna, vzamemo to v zakup. Tako da, ampak tam smo bili najbolj deležni pritiskov, tudi tukaj Ljubljana. Ministrica sama je bila deležna ogromno pritiskov ministrov, vseh mogočih ministrov, zato da bi ne vztrajali tako na tej samoodločbi. In to je ta načelnost naša, ki je bila nekako taka religiozna načelnost, ne. Ampak zaradi lastnih interesov, poslušajte, če mi ne bomo brali pravice do samoodločbe na primeru Zahodne Sahare, se lahko tudi pri nas kdo da pod vprašanje. In tukaj smo zdaj glede pravice, glede suverenosti in teritorialne integritete. Recimo to, kar se zdaj dogaja okrog Venezuele, pa mogoče Grenlandije, ne. Zato je tako pomembno, da države govorimo o tem, o tej načelu ustanovne listine, o suverenosti, o nedotakljivosti meja,
teritorialni integriteti. Kajti brez tega male države, kot smo mi, kot je Slovenija, lahko pride v zelo težke situacije, če naenkrat ta načela suverenosti, teritorialne integritete ne bodo več veljala. Potem mi kot mala država, tudi vojaška mala država, lahko pridemo v težke situacije. In zato je prav, mislim, da je v našem življenjskem interesu, da smo načelni in da na teh načelih vztrajamo in jih ponavljamo, tudi če kdaj kakšnim od naših velikih zaveznikov to ni všeč. In danes, recimo takrat, jim ni bilo všeč samo odločba, danes jim verjetno ne bo všeč, ko govorimo o teritorialni suverenosti in integriteti držav. Ampak to mislim, da brez tega Slovenija ni Slovenija. So bili tudi zdaj v času mandata v Varnostnem svetu kakšni pritiski teh velikih zaveznic? V času Varnostnega sveta je bilo nekaj pritiskov. Prvo leto, potem počasi so nas spoznali in so ugotovili, da pač taki smo in se nas kaj dosti ne da premakniti, kar se načel tiče, tako da niti ni bilo tako hudo, kot smo mislili. So nas pa vsi opozarjali, ko smo šli v Varnostni svet, da je za delo v Varnostnem svetu ključno dobro razumevanje in sodelovanje med prestolnico in New Yorkom. Drugi so nas opozarjali, da se dostikrat zgodi, da do pritiskov pride v prestolnici in potem prestolnica da neka navodila, drugačna kot mogoče bi si ljudje v New Yorku želeli. In mislim, da kar se je pri nas dogajalo, je to sozvočje, o katerem sem govoril, med Ljubljano in med New Yorkom bilo takšno, da nikoli ni prišlo do tega, da bi prestolnica drugače razmišljala, kot je New York, oziroma v bistvu, da bi New York drugače razmišljal, kot razmišlja prestolnica. Mislim, da je bilo to da to bila neka naša prednost, ker iz tega sozvočja je izhajalo tudi zelo veliko zaupanje voditelju v Ljubljani, v delegacijo v New Yorku. In tako smo mi včasih lahko reagirali spontano, brez da bi preverjali stališča z Ljubljano, ker enostavno ni bilo časa, ker smo vedeli, da je to da Ljubljana podobno razmišlja. Mislim, to je bila neka velika dodana vrednost, pa bom tudi en primer povedal. V organizaciji je podsekretar za humanitarne zadeve Tom Fletcher, izjemno sposoben britanski diplomat bivši, sedaj pač je podsekretar za humanitarne zadeve, zelo visoka funkcija, ampak izjemno dober, zelo ga cenimo. On je na enem od briefingov Varnostnega sveta opozoril Varnostni svet, da obstaja možnost genocidnih dejanj v Gazi. Prvič se je ta beseda izrekla v Varnostnem svetu strani sekretariata OZN, da obstaja možnost genocidnih dejanj v Gazi. In na tole je seveda predstavnik Združenih držav reagiral, da nesprejemljivo, da sekretariat govori o genocidu v Gazi. On ni govoril o genocidu, on je rekel o možnosti genocidnih dejanj. Kakorkoli, napadli so ga. In Slovenija je bila edina, ki smo bili sposobni v tistem trenutku hitro reagirati in v bistvu ga vzeti v bran. In to nam je zelo cenil in še vedno zelo ceni. Pač potrebna je bila hitra reakcija, hkrati smo povedali, da bo Ljubljana to podprla. Veliko mojih kolegov bi moral tako stvar najprej preveriti s svojimi prestolnicami. Mi smo povedali, da čutili smo, v Ljubljana isto razmišlja, navsezadnje so naši voditelji govorili, uporabljali to besedo. Tako da smo ga podprli, da pač v smislu ni problem v kurirju, ki prinaša sporočila, problem je v sporočilu, dajmo se o sporočilu pogovarjati. Tako da to je en tak primer. Drug tak primer je bil, pa ne bom konkretno govoril o dosjeju, ampak samo
Neka resolucija je bila na dnevnem redu, in Združene države Amerike naj bi se vzdržale. Združene države so se pa potem v zadnjem trenutku so hotele imeti nek amandma v tisti resoluciji, ki ga pa niso hotele one predlagati. In so prosile, naj Slovenija, bilo je pa pol ure časa do volitev, do glasovanja, in so prosili Slovenijo, naj vloži ta amandma, da bojo oni se z njim strinjali in potem bodo lahko glasovali za resolucijo. Vedeli smo pa, da tudi vsi ostali se bodo strinjali. In smo to operacijo izpeljali in vsi so čudili potem, kot kje je zdaj to se zgodilo. Ampak ni bilo časa preverjanja s prestolnico in naša delegacija je bila taka, da je lahko sprejemala odločitve takrat, ko je vedela, da je lahko, da bo imela za to tudi podporo v prestolnici. In tukaj mislim, da je bila neka taka dodana vrednost, ki je tudi ameriška delegacija videla, katerega smo prišli k vam, ker verjamem, da boste vi lahko to izpeljali. Tako da, ja, vprašali ste me tudi za teh 35 let, nekako skačem. Slovenija je vedno, ko sem rekel, bila povezana z neko pozitivno podobo v mednarodni skupnosti, nikoli nismo bili problem, vedno smo imeli iste prioritete, mednarodno pravo, človekove pravice, zaščita civilnega prebivalstva, tudi vse ta naš fond za deminiranje izhaja iz tega. Tako da to je neka konstanta. In mislim, da še vsakič, ko smo imeli neko funkcijo v mednarodni skupnosti, smo se dobro izkazali. Ali je bilo to predsedovanje Organizaciji za varnost in sodelovanje v Evropi, ali je bilo to dvakratno predsedovanje Evropski uniji, ali pa, ko smo predsedovali Svetu Evrope, ko smo tudi rešili eno krizo v tistem času. Mislim pa, da je to članstvo, ti zadnji 2 leti Varnostnega sveta, članstvo v Varnostnem svetu, da je bil nek preskok. Mislim, da smo dobili neko samozavest, tudi kot slovenska zunanja politika, ali pa kot Slovenija, če hočete. Yes, we can. Ja, lahko smo mali, ampak lahko smo prepoznani, lahko smo vidni, lahko imamo glas, lahko nas poslušajo, lahko imamo ideje. Mislim, da je to en velik kvalitetni preskok, predvsem potrditev, da lahko razmišljamo s svojo glavo in da ni vedno potrebno spraševati, kaj mislijo drugi, kaj mislijo naši zavezniki, ampak to, kar smo mi delali zdaj zadnje 2 leti kot država, je najprej smo se vprašali, kakšno je naše stališče, kakšen je naš interes, in smo ga zagovarjali, kakšna so naša načela, in potem smo iz tega oblikovali neko stališče in ga predstavili. In ko sem rekel, včasih tudi ni nujno, da je bilo usklajeno z zavezniki. Mislim, da je to ena taka velika dodana, ta samozavest. In jaz upam tudi iz reakcij, ki jih dobivam iz Slovenije, je, da je celotno članstvo, da so ljudje ponosni na to članstvo, oziroma da mislijo, da smo dobro naredili, ne. Zdaj, če si ti vesel nad tem, kako je slovenska diplomacija delovala recimo v tako pomembnem organu, mislim, da to zelo pozitivno vpliva na samozavest naroda. Ne, tako kot smo veseli gospodarstvenikov, ki uspejo, kulturnikov, ki uspejo v tujini, športnikov, ki uspejo v tujini, vidim, da so ljudje tudi zadovoljni, ko diplomacija uspešna v tujini. In vse to krepi samozavest, kajti ne moreš biti uspešen gospodarstvenik, če nisi samozavesten, če ne verjameš vase, če ne verjameš v svoj produkt. In tako je slovenska diplomacija verjela v ta svoja načela, ki jih je zagovarjala. Ampak in vse to skupaj mislim, da krepi samozavest naroda in edino samozavestni narodi so pa uspešni narodi. Tako da jaz upam, da je to 2-letno članstvo dalo en košček v mozaik samozavesti Slovenije. No, Slovenija zdaj nadaljuje še v okviru Združenih narodov s članstvom v Svetu za človekove pravice, ne? Ampak to je v Ženevi, ne? Tako je, to je drugi organ. Seveda ni tako prepoznaven, kot je Varnostni svet, ki ga
ki ga nekako enačijo z organizacijo. To je Svet za človekove pravice, beseda naslov že vse pove, v glavnem se ukvarjajo s stanjem človekovih pravic po svetu. In je v Ženevi, kjer je tudi sedež vseh teh mednarodnih organizacij, ki se ukvarjajo bolj s človekovimi pravicami. Ampak idealno se nam nadaljuje iz članstva v ta Svet za človekove pravice, tako da vse te zadeve, ki smo jih počeli v Varnostnem svetu, bodo pač nadaljevali v Ženevi. Mislim, da imamo dobro ekipo tudi v Ženevi, zelo izkušeno veleposlanico, in verjamem, da bomo vse te prioritete, tole prepoznavnost Slovenije, ta brand name Slovenije, ki se je zdaj izostril, da se bo nadaljeval tudi skozi razprave v Ženevi. Je pa ta svet je manj prisoten v javnosti, kot je sam Varnostni svet, seveda, ker tam gre za vprašanje varnosti, miru in varnosti. No, nisva še omenila tega, pa smo veliko o tem govorili v času samega mandata v Varnostnem svetu. Pogosto slišimo, da Združeni narodi izgubljajo moč, da je Varnostni svet ujet v blokade stalnih članic, blokade veta. Kako vi vidite to situacijo? In mogoče predvsem pač, ali je ta vloga Združenih narodov in Varnostnega sveta danes še tako relevantna, kot je bila morda pred desetletji? Ja, Varnostni svet, pa tudi sama organizacija ni v najboljši kondiciji, bi rekel. Mislim, se je to vsem jasno. Organizacija sama se spopada s kar veliko izzivi. Finančni ni nepomemben. Glavna članica, glavna prispevnica Združene države Amerike ne plačujejo članarine že drugo leto. Glede na to, da prispevajo 25% v proračun organizacije, je to kar velik problem. In generalni sekretar opozarja, da vkolikor tudi v prihodnje leto, se pravi to v letošnjem letu, ne bo nakazala sredstev, da bo organizacija prišla v bankrot, kajti organizacija si ne more sposojati denarja, lahko porabi samo to, kar ima. Zdaj, če že 2 leti največja prispevnica ne prispeva in prispeva pa 25% vsega, potem pač ni denarja, iz kje plačevati dohodke. Generalni sekretar je zmanjšal proračun za 20%, znižujejo zaposlovanje oziroma odpuščajo za 20% svojih ljudi, ampak tudi to ne bo dovolj. Tako da to je eden od tak zelo velik problem organizacije. Drugi seveda problem je, da se vedno več zadev vodi, da se organizaciji jemlje vedno več pristojnosti na nek način. Pa to niso samo Združene države Amerike, ki trenutno pogajajo mir po svetu. To so tudi razne regionalne organizacije, regionalne države, ki vedno bolj želijo same pogajati, same reševati probleme po svetu, in organizacija je vedno bolj porinjena na stran. In potem je seveda cela situacija z Varnostnim svetom, kjer vse od vojne v Ukrajini je zelo polariziran. Začelo se je med Rusko federacijo in Združenimi državami Amerike, sedaj se pa veliko bolj čuti tale polarizacija med Kitajsko in Združenimi državami. Kitajska postaja vedno bolj enakopravna velesila Združenim državam. V proračun organizacije plačujejo že skoraj toliko kot Združene države, in iz tega sledeč zahtevajo tudi določene pravice, zaposlovanje, besedo pri odločanju. In to je ta samozavest Kitajske je čutiti v Varnostnem svetu. Na vsako kritiko strani Združenih držav reagirajo in se postavljajo kot tisti nasprotni pol.
Združenim državam, niso pa še pripravljeni iti v direkten konflikt. Ampak ta polarizacija je kar močna. In potem seveda imate Združene države, ki vedno bolj uporabljajo varnostni svet za to, da organizacijo izločajo iz urejanja zadev. Tudi resolucijo o Gazi, ki smo jo sprejeli, kajti druge opcije ni bilo, kot da podpreš resolucijo, ki prinaša mir v Gazi. Pa vendarle v tej resoluciji je veliko problemov, vključno s tem, da se celotno reševanje problematike pelje izven varnostnega sveta. Ta Board of Peace, spravi svet za mir, nima predstavnikov OZN-ov, poročanje je zelo občasno varnostnemu svetu. Tako da to je tudi velik izziv, ne, da se varnostni svet trenutno uporablja za to, da se organizacijo izloča iz urejanja zadev. Veliko je problemov. Varnostni svet vedno več debat ima, pa vedno manj resolucij sprejema. Neke podatke smo dobivali, kako vsako leto imamo več zasedanj, pa vsako leto sprejemamo manj resolucij kot varnostni svet, ne. Tako da trenutno poteka v organizaciji razprava o tej reformi. Mislim, te razprave potekajo vsake par let. Ampak mislim, da trenutno bo potreben malo bolj resen razmislek o tem, kaj bo z organizacijo naprej. Rekli ste, ali je še potreba po taki organizaciji. Absolutno vedno bolj v trenutku, ko vidimo, da začenja prevladovati načelo moči. Se pravi, če sem močan, potem lahko počnem, kar hočem, potem mi načela suverenosti niso pomembna, potem mi ustanovna listina ni pomembna. V trenutku, ko se to, ko tako načelo začne prevladovati, potem mislim, da se moramo male države, nas morajo začeti skrbeti in malih držav je pa velika večina v tej organizaciji, tako da jaz verjamem v neko mobilizacijo držav za ustanovno listino, za multilateralizem, za organizacijo. Kajti edino organizacija nudi takšno kolektivno zaščito, ki jo velika večina držav potrebuje. Organizacija ni bila ustanovljena po drugi svetovni vojni brez razloga in ti razlogi še vedno obstajajo. Tako da jaz verjamem, da bomo šli čez neka težka obdobja v bližnji prihodnosti, kot sami opazujemo, te razprave okrog Grenlandije in Bog ve, kaj še se pride. Ampak mislim, da bo to vedno bolj utrdilo odločenost držav, članic OZN-a, da se začnejo bolj resno boriti, da rečem, za to organizacijo in za načela, ki jih zastopa. Za zaključek še eno vprašanje. V preteklosti so se že pojavljala ugibanja, da bi morda lahko kandidat iz Slovenije nekoč prevzel tudi vodenje Organizacije združenih narodov. Predvsem zato, ker vzhodna Evropa še ni imela svojega generalnega sekretarja. Ima Slovenija po vašem mnenju takšno težo, takšen ugled in kredibilnost, da bi o tem lahko realno razmišljala? Mislim, da ima Slovenija takšno samozavest, da mora o tem razmišljati, da ima pravico o tem razmišljati. Mislim, da ni toliko, imate prav, vzhodna Evropa ni imela še kandidata, ampak trenutno je vzdušje v organizaciji, da je vrsta na Latinski Ameriki, da da svojega kandidata ali kandidatko. Čeprav ta regionalna zastopanost ni nikjer zapisana in je tako bolj neko načelo, džentelmensko načelo, ki se ga pa niso držali v prejšnjih volitvah, je veljalo načelo, da je vrsta na vzhodni Evropi. Ko se spomnite, je tudi Slovenija imela takrat zelo dobrega kandidata, bivšega predsednika, dr. Türka, ki je mu tudi dobro kazalo dolgo časa.
Pa vendarle na koncu so se odločili za predstavnika iz Zahodne Evrope, čeprav je bilo veliko dobrih kandidatov iz Vzhodne Evrope takrat. Na koncu odločijo velike države, ker imajo pravico veta na kandidate. Na koncu seveda odloča generalna skupščina. Mislim, da ne bom kaj narobe rekel, glasovanje končno je v generalni skupščini, ampak stalne članice imajo pravico veta na kandidate. In seveda s tem jim daje dodatno moč in oni v bistvu odločajo, kdo gre naprej in kdo ne. Veliko poskusov je, kako bi lahko to malo razrahljali, ampak seveda ni v interesu stalnih članic, da bi se to razrahljalo. Tako da, ja, Slovenija trenutno ima tak ugled, vsega je vedno imela, da bi lahko predlagala kandidata. Vse je odvisno od kandidata, ki mora ustrezati trenutku, potrebam organizacije in tako dalje. Trenutno to bodo zelo zahtevne volitve, tudi zaradi odnosov med stalnimi članicami, o katerem sem prej govoril, ki morajo najti kandidata, s katerim bodo vseh 5 zadovoljnih. Zelo zahtevne volitve tudi zaradi, kot sem rekel, situacije v organizaciji, od finančne, pa do vloge same organizacije. Ko se organizacija tako potiska na stran, v neko marginalnost, bomo potrebovali verjetno nekoga, ki bo zelo pogumno poskušal organizacijo spet pripeljati v center. To bo moral biti nekdo, ki bo imel dobre odnose s vsemi stalnimi članicami, pa hkrati tudi uživa spoštovanje vseh članic. To pa je že skoraj kvadratura kroga v današnjem času. Tako da to bo izjemno zahtevne volitve. Ampak, ko vprašate za Slovenijo, mislim, da moramo mi biti samozavestni in kandidirati na takšne in podobne funkcije. Mislim, da smo kot Slovenija vse preveč skromni, kar se tiče pričakovanj, da dobimo določene funkcije. Ker vedno nekako ostajamo v tem, da smo mala država in smo skromni. Pa vidim, da po vsem tem, kar smo pokazali vseh teh letih, pa in dodatno še v zadnjem obdobju, mislim, da imamo to samozavest, da tudi predlagamo kandidate, če jih imamo, ali pa kandidatke še boljše, ker ti nekako je upanje članic generalne skupščine, da bo naslednja generalna sekretarka ženska. Veleposlanik Žbogar, najlepša hvala za ta pogovor in za izredno zanimiv pogled v zakulisje delovanja varnostnega sistema in organizacije Združenih narodov, predvsem pa, da ste nam osvetlili vlogo naše države znotraj te organizacije. Najlepša hvala. Jaz sem bil zelo ponosen, da sem 2 leti zastopal barve Slovenije v Varnostnem svetu. In kot sem rekel, ko smo bili izvoljeni v Varnostni svet junija 2023, upam, da zadovoljstvo in ponos, ki ga je Slovenija takrat čutila ob izvolitvi, da vsaj podoben ponos čutijo tudi po tem 2-letnem članstvu. Najlepša hvala. Članstvo v Varnostnem svetu ni le diplomatski mandat, ampak tudi odgovornost do mednarodne skupnosti in vrednot, ki jih država zagovarja. Naša država je, kot smo slišali, svojo nalogo v Varnostnem svetu izpeljala načelno in odločno. In Slovenija zdaj svojo pot nadaljuje še v Svetu za človekove pravice in drugih forumih v okviru Organizacije Združenih narodov. Gledalke in gledalci, poslušalke in poslušalci, najlepša hvala za pozornost. GoSee podcast lahko spremljate na vseh priljubljenih aplikacijah za podcaste in YouTube kanalu Vlade Republike Slovenije. Nasvidenje.